Saj vemo, da voda in uho nista najboljši par, že zaradi tega, ker voda včasih, ki nam obstane v sluhovodu, moti naš sluh, na drugi strani pa je seveda idealen medij za bakterije, še posebej, če se takole drgnemo, ko nas sebi v ušesu in z nohtom ranimo nežen del sluhovoda, je to idealno področje, kjer se bakterije lahko še dodatno ukrepijo in voda je lep nosilni medij, ki jih lepo zadržuje v tem delu. Skratka, voda in sluhovod nista najboljši par, zato tudi ušesno prašilo Vaksol ne vsebuje vode. Vsebuje farmacevtsko prečiščeno olivno olje, ki pa je ravno obratno, deluje proti bakterijam, ima določena svoja svojstva naravna, ki otežuje razmnoževanje bakterij. Skratka, Vaksol ni ušesno prašilo, ki vsebuje vodo, temveč vsebuje prečiščeno olje in na ta način neguje sluhovod in pomaga odstraniti nabran ušesni čep. Farmedika, vaš partner pri zdravju.